in za zadnji svetu. Iščemo vsi odgovor seveda na vprašanje, zakaj. Tako da se družba v tem smislu ne razvija naprej, ampak zdi, da zdaj neke korake precej velike in boleče delamo nazaj. Kako vi razumete ali pa si pojasnjujete te dogodke? Videl sem vas včeraj zvečer, ste bili tik po tem dogodku pravzaprav tudi tukaj in ste videli ljudi, ki smo bili prestrašeni in zgroženi. Tako kot prvič, ko sem pozdravljala Parado ponosa in tudi pred parimi dnevi en krasen dogodek v festivalni dvorani, prvi ples, gala ples, solidarnostni ples, seveda sem držala pesti, da to mesto za večno ostane odprto, tolerantno in strpno do kakršnekoli drugačnosti. Nažalost, včerajšnji dogodek seveda me je globoko pretresel. In seveda pozivam, ne glede na čase, kakršni so, kriza, kakršna je, da ostanemo v tem času skupaj in strpni do drugačnih. Ker kajti leto bo ohranilo ne samo demokracijo, temveč to krasno mesto za vekomaj, tako kot je že zdaj zapisano, eno najmirnejših in eno najlepših mest. Obžalujem, da se je zgodilo, jaz upam, da je to posamičen primer in jutri pozivam vse, da se ob 16:00 dobimo na Metelkovi in da to mesto pokaže in dokaže, da je drugačnost med nami lahko živi, diha in da je svobodna. Na nek način ste mi odgovor na zadnje vprašanje že dal, kaj konkretno boste naredili, čeprav razumno pridete na Parado ponosa. Pripeljete še koga zraven? Zagotovo. Okay. Mislim, da se bo kar lep del Ljubljane jutri organiziral. Odlično, izvolite. Ja, hvala. Kje lahko? Lahko mogoče zdaj na to stran, da bomo še nobili. Hvala lepa, da dajemo našo revijo. Hvala lepa, pa se vidimo jutri. Jaz upam, da nikoli se več ne zgodi. Na tak način. Ja.